otrok s posebnimi potrebami je strah vsakega para v pričakovanju otroka, je strah bližnjih in je strah družbe. Starši niso nič krivi, ali se jim skrbi uresničijo ali ne. Zgodi se lahko vsakomur. Ga bomo skrivali ali sprejeli. Ko se sprehodimo po ulici in se srečamo iz oči v oči z osebo s posebnimi potrebami, kaj naredimo? Smo v dilemi, kam pogledati, kako reagirati, se izogniti, ogovoriti, odriniti z misli ali obrniti oči. Je to strah soočenjem ali nepoznavanje skrivnosti življenja? Breza, kjer biva 32 stanovalcev, učencev, kateri so vključeni v celodnevno varstvo in dodatno dva otroka v dnevnem varstvu. Med našimi stanovalci je tudi Blaž. Blaž je prav fejst fant, no. Tle ga imamo čisto vsi zelo radi, predvsem zato, ker je res preprost, nasmejan, dobrovoljen, zmer rad streže, tudi zmer kar dost uboga. Včasih je sicer malo nagajil, ampak ker otrok pa ni, no. Vsazga ima on tudi rad, tako da je z njim prav eno dobro, lepo doživetje bitno. To je moje tretje šolsko leto v tem zavodu. In takoj, ko sem prišla v ta dom, mi je lahko padel en tak simpatičen, navihan, blond fantič, Blaž. Dela, ker vam peva. Adijo. Adijo, se vidimo pol. Adijo. Jaz ti nisi zdali samo. Pri njega, po njega prihaja taksi, vsako jutro ga odpelje in v popoldanskem času tudi pripelje nazaj. Otroci so zaenkrat v redu, razen to čas, ko dobijo pitazga za. Blaž nam to hoče narediti. Hoče zbežati po stopnica dol pred avto, preden ga naložimo v kombi, tak da. Ker tam je res problem. Pet otrok imam na tej šoli in ko jih pobiram, moram jih pet pobrati. In v glavnem on je tak, na njega moramo največ paziti, da nam ne uide in to. Ja. Največ, kar se zgodi slabega, je to, da prespijo zjutraj, pa to. Edin to, drugače bo. Vidite, da v redu, ne? Tle imamo zdaj pa še enega za naložiti. Blaža imam zelo rada. Predvsem zato, ker je zelo srčen. On ima toliko srčnosti in toliko ljubezni, da bi lahko z njo bil cel svet.
Dober dan, otroci. Dobar dan. Dobar dan. Danes bomo pa risali sanje. Sanje. Tisto, kar se vam je sanjalo, ko ste spali. Včasih so te sanje lepe, včasih pa tudi niso preveč lepe, pa nas je potem kar malo strah. A ne? Bomo znali narisati sanje? Bomo. Se vam je kaj sanjalo danes? Ja. Uspeh in rezultate bi morali gledati prej preko zadovoljstva, ki nam ga prinesejo, kot na neko količino. Kaj pa tisti, ki je sanjal? Ja, sem. Si, kaj pa si sanjal? Da ima že živa, da je zdrava, da bi dojenčka. Se, tudi je živa, pa zdrava, pa dojenčka boste imeli. Pa se to vse res? Je bil ves vsev, da je manjica v dobro posilo skoč spuhala. Aha. In sem lepe sanje sanjal. Lepe sanje si sanjal, pa imenitno. Kaj pa ti, kaj si pa ti sanjala? Ne, roboto, pa je, so tablo, apke, razbil tablo. On res razbil je tam. Boste vi meni vaše sanje narisali. Kakor kdo želi. Velja? Ja. Ja, mečkem pomislite, mečkem se poskusite spomniti, kako točno je bilo in potem narišite. Jaz menim, da je mnogo bolj pomembno, da učenci razvijajo pozitiven odnos do sebe, neko pozitivno identiteto, ter da znajo sodelovati. Blaž, kaj pa ti rišeš? Igra. Ja, ampak... Kje so pa otroci? Jaz jih nič ne vidim. Nič, so navedni. Zelo dobro. Kaj pa je to za eno igralo? Plezalna stena. Plezalna stena. Jaz super si jo narisal. Blaža sem prvi srečal na taksiju. Pol... Pa sva rekla, da sva prijatelja, pa bo poskušala boljša prijatelja, še boljša. V šoli s prilagojenim programom so vključeni otroci, ki imajo težave pri učenju in rabijo malo drugačne metode dela. Otrokom je omogočena prilagoditev glede na motnje, ki jih imajo, tako da lahko resnično vsi maksimalno razvijajo svoje sposobnosti. Blaž je... prijatelje, šolo hodi, domače malega dela. In lepo riše in lepo bere. Da. O, dober dan, Blaž. A si prišel malo na obisk? Ja. Koga pa si prišel te obiska? Da, Marina. Dan, Davorinka, pa kaj delate? Kaj delava? Igrava na računalnik, ne? Ja? Kaj sva naredila? A pokaževa? No, sprintala sva stikice. Da, bom jaz eno pokažem. O, res? No, daj ti Davorinu pokaži, jaz pa me tem zate pripravim. Ja, ja. Velja. Pit bo. No. Zdaj se vas. Narisal sem svoje sanje. Kaj manjka moje risbice? Aja, otroci. Osnovna oblika je individualno delo v kabinetu, kjer pripravljamo otroka za tiste aktivnosti, ki jih potem potrebuje v vsakodnevnem življenju. Ne si bo to, da prime palčko, jo potisne v določeno lukenco, kar bo potem rabil za to, da bo prijel žlico in jo nesel do ust. Vidim. Ali greva skupaj v maternico. Kaj ti praviš? Greva! Yes! Navrim, cool! Dio! V skupino otrok s posebnimi potrebami uvrščamo otroke z motnjami v duševnem razvoju, slepe in slabovidne, gluhe in naglušne, gibalno overane otroke, dolgotrajno bolne otroke,
otroke s primanjkljaji na določenih področjih učenja, sekov z jezikovnimi in govornimi motnjami, kot tudi otroke z motnjami na področju čustvovanja in pa vedenja. Dobro, super, vi se gre. A težko? Ni težko, ne? Ampak dobro. Do konca gremo. Ampak dobro. Dobro si, dobro. Pa se, Črna Monika. Ali ste Črna Monika? Jo, Črna Monika. Pa Črna Monika. Kako pa je tjena, kako sva Črna Monika? Zaživimo. Mi je Monika. Mi je Črna Monika. Ti da smo šloviti, Blaž. Številne raziskave doma, še posebej doma, pa tudi v svetu, kažejo, da je okolje, ki spodbuja motorično dejavnost, ključnega pomena pri ohranjanju in seveda tudi razvijanju zdravja, še posebej posameznikov s posebnimi potrebami, saj omogoča na eni strani prenavljanje nevronskega omrežja in spodbuja nastajanje novih povezav v centralnem živčnem sistemu. Imate dost, če nam morate. Tako? Ne, Janus, no. Ne, daš prekrat. A to ne! Živo plavalci! A ste kaj pozabili? Ja. A jo rabite? Ja. Kdo jo bo ujel? Jaz. Izvoli. Joj, koliko je pri vas vroče. Kaj da bi bili na morju? A ste bili poleti kaj na morju? Na morju smo bili poleti, a ne? Ste bili? Pa ja. Kaj ste delali na morju? Pa plavala sem. Plavali ste? Ja, pa plavali smo na Kraljevico šolo na Ragi. Kraljevici, kaj pa ti braneš? Jaz sem pa umagil. Ja, fajn, se imam. Znam tudi plavat. Tudi sončim se tudi dada. Pa vse. V redu je bila voda, topla, po sonci je topo. Kaj ste pa delali? Na dopust se gre za to, da se počiva, da se plava, da se uživa, gre kam ven, plesat. Novinar sem bil. Novinar si bil? A dej ne me hecat, novinar si bil. Pobegnili sta. To pa zdaj. Kdaj pa se še pa kaj nazaj? Nazaj, smo glih kar prišli, gremo čez 3 dni nazaj. Mi gremo pa jutri. Oj. Kako je tukaj na morje? Ekstra. Pa se pa kaj vodi že? Ja, sem bila. Se bila? Sem bila. Pa ste kaj povedali? Nekaj ljudje so tako čudni, da ben noče odgovarjati. Samo nek par odgovarja, nekaj pa ne. A boš ti pomagal? Ja, kaj pa? Mikrofon. Ja, kaj če ti mikrofon? A ti bi spraševal? Ja. Evo. To ni ta pravi mikrofon. Ja, kaj pa? Jaz sem obojič ga na morji. A ja. Včasih ljudje razmišljajo, da so nedotakljivi na vse tisto, kar se dogaja drugim. Ampak se dogaja nam, v tem trenutku. In ne glede, kako poskušamo stopati skozi življenje, je tisto, da sprejmemo drugačnost del nas in tudi potem lažje soočamo sebe z svojo okolico. Še ena na to stran.
Kosilo! Izvoli. Ala! Spodbujamo njihovo samostojnost, tako da si sami pripravijo mize, samostojno pojejo, na to pa za seboj tudi pospravijo. Živjo? Ja, sem pa javokom pa nesu. Joj, kako si ti prijazen. Ja. A si z kosila prišel? Ja, z kosila. A greva midva še živali s tem jabolkom ja, nahraniti? Ja, no, pa greva. Ej, počakaj, še malo. Tule imamo tele zakone. Pri zelenem programu imamo terapijo s pomočjo rastlin in živali. Presajamo, vzgajamo potaknjence. Kaj raste na vrtu? Meto. Meto, pa kaj imamo še? Meto, paprika, paradajz, zelje. Živjo. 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 Dobar dan. Dobar dan. Kaj tukaj kaj delaš? Tukaj sem jaz. Po poklicu sem profesor defektolog, se pokvarjam tudi s terapevtskim jahanjem. Koliko časa zdraje jahanje? Jahanje traja približno 45 minut, ker je potrebno konja še usedlati, pripraviti, skrtačiti konja, sedlobor. Novinar sem, sem za intervju. Eden izmed ciljev, ki se je meni zdel zelo pomemben, je to, da smo imeli projekt plizanja za te osebe s posebnimi potrebami in recimo pri samem plezanju je bilo že to, da se je lahko postavil nad nas, da je bil nad nami. In je že to bila ena določena motivacija. No, kozica, čaki, osu. Kako so lačni. Ona je Blaž Bričovk rekel, da nikoli nič ne jejo. Evo, zdaj ste pa vsi dobili. Tako. Evo še eno. Tako, zdaj pa nimamo več. O, živjo Blaž, živjo Monika. O, živjo. Živjo. Že ste en krok z mano. Ja. Greva? Greva. Blaž, povej, se ti rad voziš s kočijo? Ja. Pa veš, da so se v starih časih tudi ljudje vozili s kočijami? Ja. A veš, kateri ljudje? Princese pa princi. Princeske pa princi, res je. In mi dva sta zdaj tako kot princ pa princeska, a ne? Ja. Pa ti veš, da so včasih princeske zapirali v stolp? Ja. No? Kaj so pa pol princi naredili? Zarinestev in prišli jo iskat. Pa bi ti mene rešil, če bi me zaprli ja. V stolp. Bi me? No, a veš kaj, sledi pa to smo v Ljubljane, zdaj pa enega nam je spova zlaga, ni hotel, da se pa mene da, veš. A veš, jutro se bomo četrte pa pete, pa nam pa v Ljubljano tudi. Da ti gre dam bolj drog? No, da, ne, on je mu tu ne paše. Pa te ti ošeč? Rada je pomagaš. Tako, pa. Vem pa jaz pa to ne bom, pa to ne bom, pa tudi jaz ne bom imel najbolj. Ja, veš, da bo v četrtek spet žur. Pride en zelo dober DJ v telovadnico. Lepo, to bo naši otroci veseli. Bo šli lahko spet na ples. Vsi se tega že zelo dolgo časa veselijo. Da ne pozabim narediti še plakate, da bojo vsi prišli. Res je, se glihkar material pakira. Kako bo še zanimivo. Čau. Moniki bo povedal, da je žur. Grem plesat. Thank you.
Tu imamo, tu imamo to hrano. To imamo hrano. Veš, imamo te zdive kače, milko imamo noter. Pa milko. Ja, pa so vse. Tukaj imamo vodo. Tukaj le, ki kač pijejo vodo. Veš, naprej. Tu imamo tudi svičko, kaj je hrano. Ma. Veš. UNESCOvo poročilo za 21. stoletje navaja štiri stebre, ki so pomembni za načrtovanje vzgoje in izobraževanja. In sicer prvi steber je učiti se, da bi vedeli, drugi, da bi znali delati, tretji, da bi znali živeti v skupnosti in četrti, učiti se biti. To je zelo pomembno, ko se dotaknemo možnosti osebnostne potrjenosti učencev oziroma oseb s posebnimi potrebami, se pravi konkretno z motnjami v duševnem razvoju. Zdravo, Blaž, kako si? V redu. Kaj že ima si? A si pozabil, da danes spust? Ne. Še nekaj si pozabil, zelo bez zdravnika. Pa zakaj zelo bez zdravnika? Če ga ne maram. A se ga vidi, Monika? Ne, nisem. V službi sem bil. Veliko dela sem imel, cune sem zlagal, pa knjigo zakazale, pa voščilance, kako šti velik boš ti tu delal. Slike delamo, malčem da delamo, pomagamo tamle. Jaz spojam bendo, amen men, žem, asambar. Povime pomivam, posplavljam in posoropelem in ližem na folijo. Naši varovanci so vključeni v varstveno-delovni center, kar pomeni, da prihajajo vsak dan v službo. Ta služba ni proizvodna služba, ampak gledamo, da so vključeni v različne kreativne delavnice. V bistvu izhajamo iz tega, kar znajo narediti in potem to, kar znajo, prenesejo na glino, steklo, svilo, v bistvu veliko različnih umetniških slik, katere potem dajemo na trg, prodajamo in od tega vsak mesec naši varovanci dobijo plačano, v bistvu dobijo nagrade za tisto, kar so delali.
kaj narobe? Ne. A imaš črva? Ne. A se bojiš? Ne. Pa dokaži. Ja, kaj če imaš ti črva? Nimam. Žujo, fanta, sto tukaj. Sto tukaj, ja. Sto gre noter. Greva. Fejta. Fanta, končana sta, pa še naprej si fino drgnita zobe. Bova. Adio. Ja. Ja. Blaž, bil si zelo priden, greva v Ljubljano, greva pogledat. Juhu, vestes. Bova še pogledat center, bova novinarja. A lahko jaz snimam? Boš lahko, sporočil domu, jaz se grem pa probleč. Hvala, ker mi pomagaš. Hvala. Pozdravi. Ćao. To moram vam Blažu povedati. Odnos do populacije oseb s posebnimi potrebami ne bi bil z eno besedo spoštljiv. Tako kot v svetu, v naravi, tudi med ljudmi velja, da je bogatost ali pa bogatstvo ravno v raznolikosti. S tem, ko smo različni, ko smo drugačni, pravzaprav tvorimo pestrost sveta in pestrost med ljudmi. Osebe s posebnimi potrebami nas izzivajo, kaj ti vidijo tisto, česar morda mi ne vidimo. Slišijo tisto, kar morda mi preslišimo in tudi naredijo tisto, kar mora biti mi niti več ne počnemo. Kaj bila šole? Kako si se imel šole? Jaz si pa narisil. Sanje. Ljudi, ker manjka na avtobusu. Ampak pogledaj okrog. Pogledaj, koliko jih je. Na sladoletja. Blaž, zakaj si tako žalosten? Ker mi je Monika šla. Kam pa? Dojenčka rodič. Zdaj upam, da bo hmal prišla, ne? Ja. A se kaj spominaš, kaj si z njo počel? Ja. Kaj pa? Lani smo hranili živali in se balala, da se skočijo. Upam, te bo čim prej prišla nazaj. Ja. Tudi jaz čakam. Seveda. A kako je lepo mesto? Ja, sem vse pogrešal Monika. Olega Braneta, kaj pa on dela? Je novinar je. A lepo. Živja, Brane. Živja. Snimam kamero. Ali boste kaj pomagala? Tako ja. Kaj pa? Tule kamera. Aha, s kamero. Čakaj. Kaj imete v drugačnih ljudi? Nič narobe, za njih sem jaz drugačen. Vse vsak drugačen, dva nista enaka. Dobar dan. Živjo. Živjo. Eni so zelo strpni do drugačnih, eni pa niso. Nič ne menim. Jaz samo pojem. Mogoče tudi vzgoja, lahko pa tudi strah obuje, no?
Ja. Pa, pač, ljudje so ljudje, ne? Pa ja. Ni važno, kakšni so. Pa ste kaj povedali, ne? Kaj meni ta drugačni ljudje? Mi smo tudi drugačni. Hvala, fante, za pomoč, tako in bo pa še boljši. Vraša, tukaj z metrem od prihoda. Ja. Pa dan kjete. A veš, da sem videl Moniko, ki je odšla iz Drage, ker sem videl čez oka, ki je ložila kovčke po avto. Ne bojo več nazaj. Bil je hladen dan, ko sem prišel. Bil hladen je večer, objete nisem smel. Bila je hladna noč, nič več nisi moja, so govorila hladna, hladna usta tvoja. Bila si gora, iz najbolj hladnega ledu, kakor mora zjutre sem izginil brez sledu. Bila si gora, iz najbolj hladnega ledu, kakor mora zjutre sem izginil brez sledu. Pridi jest. Ne moram. Vera, nisem lačen. Ugotavljam, da smo vsi radi, mladi, lepi, srečni. Skratka, družba nima rada ljudi, ki imajo probleme. Čeprav smo vsi enakopravni, ugotavljam, da so mnogi potisnjeni na rob. Zlasti invalidi, manjšine, tisti, ki pravzaprav živijo na robu preživetja, bolni, starejši. Skratka, tisti, ki nimajo ob sebi močnih ljudi, da bi jim pomagali tudi po pravni poti. In zato opažam, da so mnogi otroci s posebnimi potrebami nekje v zavodih, skriti, daleč stran od oči. Dobro jutro, Janez, kako si? Božansko. Kako? Božansko. Piše, da smo nekaj božanstvo, drugi pa še viš. A vem, danes grem na maternico. Pa pozdrav malega Budo. Bom. Vse si mi iskri, Monika. In sem iskri, se pa razredi, ker v zadnici, v bezenu, v šoli, v službi. In v Ljubljani sem v Drago tekel. Reš mi res, ker zelo pogrešam jo. Kar gledim, da Monika ostane. Ugh.
dobro drevesa. Nagrad. To, kjer smo zdaj, je soba za umirjanje. Mi jo imenujemo tudi snuzelen. Dejansko je soba, kamor lahko pridejo, da se malo pomirijo ali poiščejo malo svoj mir. Monika Rašit. Kako je pa še išel? Slezam kot za oken. Daj pa. Zvečer. Blaž mora biti gol in rešiti Moniko. Nekaj moramo narediti. Naredili bomo načrt in mu pomagamo. Blaž mora biti gol po noči, splezati gol po lojtri in rešiti Moniko. Super. Jaz treniram, da reši Monika. Ki si Monika? Drži me, orang, dal. Še drž. Ok, dajmo zdaj še malo Bražu kakšno povedati. Kaj vedo misel, da kako je bil na projektu? V začetku ima kar veliko strahu, a ne? Ti mehanizmi delujejo. Ampak pa smo, ne, skupaj s skupnimi močmi, a veš, več ljudi nas je bilo, pa vsak mačkan pa smo. Ta graf kaže, da v bistvu ja. Na koncu že priplezo te laže steno, čisto vsakič. Ja. S tem, da na teži steni smo pomogli malo domišljivo uporabiti. Graf še te korake ti razliš. Kje te je viden napredek? Če je bil na začetku nekje število korakov med 20 in 25, vidimo, da po 39. srečanju to bistveno opade nekje na 15, 14, 15, 16, tako da je število korakov bistveno manjše in to kaže, da je več gibljivosti v medenici. Mislim, da je zmagal. Ja, to pa promagal sam sebe. Zdaj bomo šli pa podele pot, ta ovink, pa do vratarja. Bomo se ma pri vratarju ustavili, bomo tam še eno lotra vzeli, bomo šli pa naprej do Monike. Blaž, kaj pa ti tukaj delaš? Vrtar gre, vrtar! Kaj pa zdaj? Bežmo! Bežmo! Kaj pa to delate? Ti nisi dobra, Monika. Za to neumnost boste šli pa vsi na zagovor.
drugačen, drugačni smo lahko vsi. Otrok z motno v duševnem razvoju se lahko rodi v vsaki družini, pa tudi sicer se nam lahko zgodi prometna nesreča, lahko se poškodujemo pri prijetnih dejavnostih. Družba mora ustvariti take pogoje, da drugačni lahko živijo normalno življenje med nami, predvsem pa je biti drugačen včasih tudi prijetno. Mogo sem rešiti Monika. A ima kaj kaznovanje, Janez? Ne vem, če bomo kaj. Se bo vse v redu. Po dežju posije sonce, kaj ne? Ko mine noč, se spet zdani. Vse žalosti imajo konce, mar ne? Saj pride dan, ko jih več ni. Tudi samota je vrednota, kaj ne? Kar doživiš, pač pretrpiš. Spreminjajo se naša pota, mar ne? Brez vsega si in vse dobiš. Kdor je ležal, bo vstal in spet šel. Kdor je jokal, srečen bo. Kdor gledal je v tlavo, či se bo zazrl. Zaprta vrata bo spet nekdo odprl. Plesto je svetovna govorica. Takrat, ko se ne moremo več izražati z besedami, se lahko izražamo z gibom. To je danes izredno pomembno, še posebej za tiste ljudi in otroke, ki so omejeni v svojih sposobnostih, bodi si telesnih, mogoče kdaj rečemo duševnih, in lahko najdejo v tej govorici izredno poljano, na kateri lahko okusijo svojo svobodo, svoj gib, svojo možnost za izražanje. Pa pridejo noči brez spanja, saj vem, ko želje kup so bolečin in ti življenje čas poklanja, a ti ne veš, kaj sploh počel bi z njim. Pomisli, da se vse spreminja, kaj ne, vrti se v krogu večnosti. Vse se poraja, vse izginja, mar ne, zato da znova se rodi. Kdor je ležal, bo vstal in spet šel, kdor je jokal, srečen bo. Kdor gledal je v tlavo, či se bo zazrl, zaprta vrata bo spet nekdo odprl. Da te malo pogledam, koliko si že zrastel. Imam občutek, da te 100 let nisem videla. A greva se malo vsest, pa pohlepetati, pej. Ja. In ti si mene res pogrešal, kaj me ni bilo. Ja. Kaj si pa počel ves ta čas? Jaz kaj v šolo hodil? Ja. A je bilo naporno? Nič. Nič ni bilo naporno? Nič. Tudi poštevanka, ne? Ne. Ma, bravo. In? A ste že pisali kak test? Ja. In je šlo? A res? Ma, ti si genij, daj pet. Bravo, Blaž. Po dežju posije sonce, kaj ne? Ko mine noč, se spet zdani. Vse žalosti imajo konce, mar ne, saj pride dan, ko jih več ni. Kakorkoli, družba in posamezniki želijo, da takih otrok ne bi bilo ali jim taki ne bi bili dani. A tukaj so med nami, z nami, ob nas, nevidni. Skupo službo danes in znajdo se na ulici. Bi še vedno bil moj friend, ali postal bi tujci. Bi se obrnil stran, bi šel drugam. Čas si bil model, zdaj te sploh več ne poznam. Če bi skupo glas in ostalo še kar mam, a še pršil bi do mene, da podpišem avtogram. Ali obrnil bi se film, ti zame še obstajaš, a jaz zate sem postal neviden, izginem. Vem, kaj misliš, da nisem tak, kot ti. Pa zato bojiš se, kontakta za očmi. Korakaš mimo mene, fuck, kada me ni. Ker jaz sem ta čudak in ta ne spada med ljudi, a ne? A so vse čudake, tale melodija gre. O
hočem, da vsi vidite, da življenje čudovito je. Odpri si svoj srce, pa boš tudi oči. Daj sprehod se z mano, med nevidnimi. Hej, dej me. Odgovori mi, da si lep pogled in hitre pameti. Praviš mi, da ni nobena od teh stvari. A vse se tako obnašaš, kot da to so svete tri reči. Rodil sem se s dvema paroma oči. Z enimi vidim, s drugimi vidim, kaj je prav in kaj ni. In me boli, ko vidim VIP. Zgodovina se ponavlja, plebejci in patrici. Te meje, kaj jih v resnici ni se rišejo klezopet. Se vem, da nimaš časa in vem, da jaz te nočem motret. In vem, da je problem, noben se tega noče lotet. Da to, da si odpre srce, ni pretežak postopat. Poglej še drugo plat, nesem svojo zadno. Nasmeh je za ston, za njega nič ne porabimo. Naj toplina seže in preseže, ne skrbi. A me zdaj vidiš, med nevidnimi. Dej me.